Kaj mislite? Imajo različne generacije enak pogled na svet? Dobrodošli v evropskih stoječih novicah. Generacija veteranov, rojenih do leta 1945, vidi delo kot privilegij, pri njih so močne prisotne delovna etika, disciplina, stabilnost, izkušnje ter navezanost na osebne stike. Generacija Baby Boom, rojeni med letoma 1945 in 1960, to je prava povojna generacija, ki je med delovno silo prevladujoča, vidi delo kot pogoj za svojo finančno neodvisnost. Pri tej generaciji se prav tako pojavljajo težnje po veljavi in moči, hkrati pa so izkušeni delavci, lojalni delodajalcem in spoštljiv do starejših. Generacija X, rojeni med letoma 1961 in 1980, je najbolj družabna generacija. So neodvisni, samostojni, prilagodljivi in ne preveč navdušeni nad avtoriteto. Njihovo delo temelji na strokovnost, resnost in uravnoteženost. Generacija Y, rojeni med letoma 1981 in 2000, pravijo ji tudi milenijci, je odrasla in odrašča v naročju informacijske tehnologije in od malega doživlja eksplozijo informacij in dražljajev. Pri tej generaciji so medsebojni odnosi bolj površinske narave. Zaznamujejo jih neobremenjenost s preteklostjo, so najbolj fleksibilna generacija na trgu dela. Zanjo je značilno hitro menjavanje služb, kar hkrati pomeni visoko prilagodljivost in sposobnost učenja na različnih področjih. Z vidika delodajalcev je pri generaciji Y problematična njihova nelojalnost. Generacija Z, rojeni med letoma 1995 in 2010, se je rodila med pametnimi telefoni, tablicami in plazmami. Pri učenju so zelo samostojni in se za vsako vprašanje obrnejo na internet in gledajo učne video pripomočke. Njihovi učitelji so youtuberji, imajo zelo slabo koncentracijo in poprečju 8 sekund, zato jim moramo to upoštevati, če jim želimo kaj sporočiti. Najučinkovitejša oblika komunikacije je največ en stavek na Instagramu ali Snapchatu. Pri njih ostaja navidezna večplastnost. 73% najstnikov sanja o tem, da bodo imeli svoje podjetje in uresničili svojo podjetniško idejo. Cenijo denarno neodvisnost, ki jim omogoči lastno domovanje, so zahtevni potrošniki, od delodajalcev pa pričakujejo pravično plačilo in da jim bodo dali čas za zasebno življenje. Usposabljajo se za poklice, ki so nam danes še neznani, in so povezani s tehnološkimi panogami, umetna inteligenca, komunikacije in tako dalje. Imajo stike z mladimi svoje generacije iz drugih dežel in potujejo, da bi se z njimi spoznali in so zelo odprti za učenje drugih jezikov, pa ne nujno angleščine. Zavedajo se, da si morajo stvari, ki si jih želijo, prislužiti in da se vsak lahko spremeni z danes na jutri. So generacija podob in slik, resničnih ali virtualnih, ter emotikonov. Instagram je njihova najljubša komunikacijska platforma, hitra, kratka in s fotografijami, zato tega imajo lahko resne težave pri komunikaciji, niso dobri v obladovanju svojih čustev in niso nagnjeni k zdravniškim poklicem. 60% bi jih lahko rado delalo nekaj, kar bi pomagalo izboljšati svet. 26% jih je že delalo v prostovoljstvu. 76% se jih posveča ohranjevanju in skrbi za okolje. Njihov inteligenčni kvocient je višji od prejšnjih generacij. Raziskave univerze v Stanfordu je pokazala, da je to zaradi kulturnega ali generacijskega prenosa.
Medgeneracijsko sodelovanje je lahko samo sožitje med generacijami.